čudežne rane. Svetnik Frančišek Asiški je najbolj znana osebnost s petimi ranami, ki naj bi bile Kristusove stigme. V 70-ih letih so ta pojav zabeležili pri očetu Piju di Pietrelcini. V mnogih primerih spremlja te spontane rane obilno krvavenje. Kakšne nenavadne sile so povzročile to znanstveno nerazložljivo telesno stanje v primeru številka 340-212?